Prihaja poletje in z njim poležavanje na plaži. Lani tak čas nam je naš obalni korespondent in strokovnjak za plažni bonton Marko Žerjal pripravil pravila za obnašanje na plaži. Ker se je letos svet obrnil na glavo, ga pa sedaj sprašujemo, kakšna pravila nas na slovenski obali čakajo letos. Čau, Jure, in čau tudi dragi gledalke in gledalci. Prihajajo počitnice, ampak samo ker si bomo mi vzeli dopust, še ne pomeni, da si ga bo vzela tudi korona. In zato, da bi zmanjšali nevarnost okužbe na plaži, vam predstavljam nova pravila obnašanja za leto 2020. Ne bo treba skrbeti, da bi kdo postavil brisačo takoj zraven naše, ker bo minimalna razdalja med kopalci 2 metra, tako na suhem kot v vodi. Tako da, če kdo rad hodi na plažo, da osvaja nasprotni, lasten ali kakšen tretji spol, pozabite. Edina zaščita, ki jo boste letos rabili na morju, je maska. Zaradi obvezne razdalje pa bojo plaže sprejele tudi manj ljudi. Tako da ponovimo bomo na vhodu plaž zgleda imeli varnostnike, ki nas bojo šteli, ko gremo notri, kot v nočni klub. Očitno bomo tudi tukaj zdaj imeli pogovor, kot zakaj pa gre lahko ona not, jaz pa ne? Ja, ona je bila že prej. To so te varkiči. Za končati osnovno šolo ni bilo dovolj 8 let, ampak kot hočem jaz nekam notri prijeti, pa imajo vsi naenkrat fotografski spomin. Za vse ljudi, za otroci, prosim poskrbite za njihovo primerno obnašanje, ker bodimo iskreni. Vaši mali sončki so največje gojišče bacilov na svetu in če jih pustite brez glavo teč okoli, bojo tako pridno razširili korono, da se bo kopalna sezona končala v istem tednu, ko se je začela. Mislim, bo to edinkrat, da bo to, da vaši otroci jočejo in kričijo na plaži manj moteče, kot to, da kašljajo. In ko smo ravno pri otrocih, za preprečevanje širjenja okužb bojo zaprta otroška igrala iz logičnih razlogov. Pravzaprav bojo vsi skupni prostori omejeni na izključno najbolj nujne, torej sanitarije, slačilnice in šank. In to je to! Vse, ki vidimo, ko prijete poleti na morje in ne pozabiti uživati! Pa maske, pa držati distanco, pa umivati roke. Hvala, Marko, in pozdrav na obalo. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.